naveličan dolgih in morečih zastojev vozil na mejnih prehodih nekaterih državnih članic. Ja, tudi zato sem jaz Evropa. A ni super, ko lahko svoj študij nadaljuješ ali zaključiš v tuji državi? Come on, let's go, we will miss a lecture. Ja, tudi zato sem jaz Evropa. Hiter in nemoten pretok ljudi in blaga nam omogoča, da lahko vedno potujemo in hitro dobimo to, kar si želimo. Ja, tudi zato sem jaz Evropa.